Danes smo v okviru akcije Podaja energijo za življenje v Novem mestu. Podaja energijo za življenje nadaljevanje lansko letne uspešne akcije Daruje energijo za življenje, ki smo skupaj organizirali v Petrolu, Rdečem križu Slovenije in pa Zavodu za transfuzijsko medicino. Gre pa v bistvu za to, da spodbujamo predvsem mlade, da postanejo redni krvodajalci in ker je, ker je slogan letošnje akcije Podaja energijo za življenje, si pač v centrih večjih mest po Sloveniji podajamo tole veliko žogo, ki pravimo ZORB in s tem nekako virtualno ustvarjamo energijo, ki jo pač tudi ljudje potrebujemo vsakodnevno življenje in ker je kri energija za življenje, pač mi ustvarjamo s tem ZORBom neko energijo za življenje. Skušamo pa seveda prepričati čim več mladih, sicer pa vsi, ki danes niste bili z nami, predlagam, da pač greste na internet, na spletno stran www.daruj-kri.si in si tam ogledate veliko več iz današnjega in vseh ostalih ZORBingov, ter se predvsem upišete v spletno bazo, namreč krvodajalcev v poletnih mesecih primanjkuje. Imamo akcijo Podaj energijo za življenje, želimo dobiti čim več krvodajalcev v našo bazo, vse kar storite je, da se na internetni strani www.daruj-kri.si upišete v našo bazo in potem, ko bodo potekale krvodajalske akcije, pač boste seznanjeni s tem, tako da... Bom premislil, nisem še bil nikoli. Aha, niste bil, no vse je enkrat prvič. Več kot sem že razmišljal, pa bi mogoče bil res. Aha, no super. Če se odločite. Hvala lepa, bo kuža vse. Ja, nisem. On bi pa že preval. Evo, sam je vse malo pomahalo. Zdaj se pa lahko nečeš delaš prevale, kar hočeš. Tak je, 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 tak